v 9. liveu, kjer bom, tako kot do sedaj, odgovoril na 3 vprašanja in na ta način pomagal razumeti določeno področje z vidika AIQ metode, z namenom, da lahko bolje razumete, na kakšen način AIQ gleda na to, ali pa vam ta pogled na določeno kronično stanje, bolečino ali bolezen olajša razumevanje ali pa omogoča iskanje razlogov ali vzrokov, na katere do zdaj niste pomislili, ki vam lahko pomagajo pri izboljšanju ali pa odpravi stanja, ki vam ni po godu. Tako da, prvo vprašanje je: pozdravljen Aleš, imela bi vprašanje oziroma zanima me vaše mnenje, pogled skozi AIQ metodo. Pri delu s strankami in pri opazovanju družbenega dogajanja opažam številčna akutna obolenja dihalnega in prebavnega sistema. Potem so tu še nenavadne težave srčno-žilnega sistema. Ne poznam sicer statističnih podatkov, ampak izhajam iz opazovanja in zaznavanja v praksi. Upam si reči, da so številčnejša in zahtevnejša kot v času epidemije. Kako vidite vi stanje v družbi skozi AIQ? Bi to lahko povezali s pretiranim razkuževanjem in socialno distanco, ki smo ji bili izpostavljeni 2 leti? Strah in nepravilen način dihanja. Seveda, zdaj, tukaj dejavnikov je seveda več. Zdaj, z vidika AIQ metode so težave dihalnega in prebavnega sistema vezane na potrebo po zmanjšanju čustvenih reakcij, po nadzoru nad vedenjem, po tem, da se prepreči histerično vedenje, panično vedenje, besno vedenje, gnevno vedenje, generalno pretirana uporaba katerihkoli čustev, ki seveda ni zaželjena ali pa ni dobra za tistega, ki taka čustva ima, sploh ker živimo v vedno bolj čustveno nezrelem okolju, se pravi, sama čustvena zrelost ljudi se ne dviguje, sploh telesna ali pa celostna čustvena zrelost še najbolj, medtem ko je recimo kompleksno življenje, materialna raven, količina energije, ki jo imamo na voljo, možnosti, kar seveda za sabo potegne veliko pritiskov, visoko količino zmanjšuje potrebo ali pa odsvetuje, onemogoča uporabo močnejših čustev, ker relativno gledano seveda čas gre naprej, ne glede na to, kako imamo mi močna čustva, ampak za nas kot tiste, ki ta čustva izražamo ali pa smo prejemniki teh čustev strani nekoga drugega, se čas upočasni in ustavi. In zdaj tako prikrivanje, manipulacija, nepošten odnos, neetično vedenje, neprevzemanje odgovornosti postalo popolnoma normalno vedenje, kjer prevladujejo nepošteni, močen občutek dvoma, razvije močen občutek nezaupanja v druge ali pa nezaupanja v sebe, ker v bistvu čutimo, da tej osebi, tem podjetju ne more, se ne da zaupati, ampak kljub vsemu dostop in kljub temu, da glih zaradi tega, ker smo polni dvomov, seveda iz dvomov in nezaupanja zraven pride seveda tudi strah pa hromi tako dihanje kot prebavo, potem ni nelogično, da se ta problem nezaupanja, neetičnega vedenja, neprevzemanja odgovornosti vedno bolj prenaša tudi na izgubo kvalitetnih življenjskih funkcij. Ker zakrčenost, strah
in dvom jasno, da ustvari visoko mišično zakrčenost v telesu, ustvari močno ali pa povišano potencialno energijo v telesu, zaradi tega, ker če ne zaupamo okolju, v katerem smo, je to razlog in povod, da se borimo proti tem nezaupanju ali pa da poskušamo pobegati ali pa iti drugam v drugo okolje, kar pa seveda ne naredimo ali pa nimamo možnosti, smo zakreditirani ali pa imamo neke druge obveznosti, ki nam onemogočajo, da se lahko postavimo za te stvari. In potem ta upor, ta bes, ta žalost, to razočaranje, jasno, da negativno vpliva na vse življenjske procese, ne samo na dihanje in prebavo, ko se je bilo tukaj navedeno, čeprav seveda verjamem, da je bilo mišljeno tudi, so bili mišljeni tudi ostali. In zaradi tega jasno pride do težav, ki jih je vedno več in se seveda tudi vedno težje urejujejo ali pa odpravljajo na kakršenkoli način. In seveda so ljudje pa še vedno bolj v strahu, vedno bolj zmedeni, vedno bolj razjarjeni, besni, in potem ta dvom seveda v okolico prenese tudi v svoj notranji, v družinsko življenje, kjer je spet življenje, kjer je energija povišana, je nemir, zaradi tega pride do slabšega spanja, do povišanega utripa, znižanega HRV-ja, hormonskega neravnovesja, in so taka stanja, kronična stanja, kot jih lahko vedno bolj opazujemo pri vedno mlajših ljudeh, postala popolnoma normalna. Tudi eden od načinov ali pa namenov AEQ-ja je, da s tem, ko zmanjšujemo senzorno-motorno amnezijo, senzorno-motorno odtujenost in senzorno-motorno iluzijo, da zmanjšujemo sposobnost, da ne čutimo stvari takšne, kot so, da jih ne vidimo takšne, kot so, da znamo reči bobu bob in da pri sebi najprej iščemo in povečujemo sposobnost, da čutimo vedno bolj, kaj je res in kaj ni, in da nam je vedno manj težko ali pa vedno manj se bojimo soočati s tem, kaj imamo dejansko v sebi in zakaj se tako vedemo, zakaj imamo recimo neenaka pričakovanja ali pa zakaj se nam želje in potrebe ne uresničujejo tako, kot bi si želeli ali pa bi se nam morale, glede na to, koliko vlagamo v njih. In skozi zmanjševanje senzorno-motorne amnezije seveda pridemo do tega, da je te notranje neresnice, notranje zmedenosti, notranje dvoumnosti vedno manj, kar pomeni, da se nam potem lahko tudi vedno bolj omogočamo, da uporabljamo čustva na način, da z njimi spreminjamo odnose, da z njimi spreminjamo načine življenja v boljše, bolj zdrave, bolj resnične, bolj urejene, in seveda prevzemamo odgovornost za svoje vedenje, za posledice, za svoje dejanja in za posledice svojih dejanj, kar pa potem omogoča, da imamo bolj urejeno okolje, dejansko urejeno okolje, ne samo, da imamo iluzijo ali pa da imamo na enem področju zelo urejeno okolje oziroma celo preveč, zato da s tem prikrivamo večji nered na drugih področjih, in s tem, ko znamo bolje in trajneje reševati problem, se soočati s problemom in izboljšati svoje reakcije ter zmanjšati, postajati bolj odrasli, kar pomeni, da več problemov rešimo, kot jih pa naredimo, ter razmišljamo dolgoročno, pride do tega, da je teh kroničnih težav vedno manj. Potem je pa drugo vprašanje. Imam kar hudo bolečino v desnem ramenu, predvsem po noči, se zbujam in nikakor ne najdem pravega položaja. Podnevi me bolečina spomni samo pri kakšnem izjemnem gibu, sicer jih praktično ni. Sem pa čista desničarka in zato z levo roko dokaj nerodna. Večino vseh opravil naredim z desno roko. Poškodbe ali padca ni bilo, ker sem tudi izjemno previden človek.
kaj naj bi bil po vaši cenjeni metodi razlog za to stanje. Zelo sem hvaležna za vašo metodo, bila sem pred leti na vaši delavnici in tudi na individualni obravnavi. Bolečina, huda bolečina v desnem ramenu, v takem primeru, sploh če ni posledica, ker tukaj ni videti, da bi bila posledica poškodbe ali padca, je dejansko posledica tega, ker desno ramo oseba drži v kronični mišični zakrčenosti zato, da omeji njeno delovanje in da dejansko lahko si jo predstavljate desno ramo v tem primeru kot zaprto pipo ali pa priprto pipo, ali pa ventil, ki seveda onemogoča, preprečuje ali pa saj ovira normalen pretok energije med trupom in desno roko. In v takem primeru se seveda na notranji strani desne rame, se pravi na tej strani, ki je proti trupu, nabira povišana potencialna energija, ki bi morala iti v desno roko, pa ne gre. In seveda se v tem delu spreminja v vnetje in zaradi vnetja se seveda pride potem do močnih bolečin oziroma v tem primeru hudih bolečin. Druga stvar, ki je iz tega vprašanja razvidna, je še velika nesimetričnost oziroma neuravnoteženost uporabe rok, kar pomeni, da je čista desničarka, leva roka dokaj nerodna. Večino vseh opravil naredim z desno roko, kar pomeni, da je to pretirana uporaba desne roke oziroma lahko rečemo v tem primeru zloraba desne roke. In ko nekaj zlorabljamo, pride seveda zraven ali pa pride tudi kazen. In ta kazen v bistvu v tem primeru vodi v to, da oseba čuti močno hudo bolečino v desnem ramenu, kar ji daje vedeti, seveda, če lahko to primerno interpretira, če pozna take stvari ali pa če bi razmišljala na tak način, da je nekaj z vedenjem, z uporabo njenih rok, njenega ramenskega obroča narobe. V tem primeru bi bila nasvet, da se začne leva roka uporabljati bolj aktivno, oziroma kasneje, če boste prišli v stik ali pa poiskali pomoč pri kakem od učiteljev 4. stopnje, za to potrebno, ali pa tudi 3. bi še šla, poiskati način, kaj se je zgodilo, zakaj imate do leve roke takšen občutek neuporabnosti ali pa iz tega, kako ste to napisali, celo bi rekel mogoče gnusa, kaj je ta leva roka naredila takega. Recimo pogosto sem pri starejših, je bilo veliko takih težav in vedno se je izkazalo v takem primeru ali pa običajno se je izkazalo, da so morali v otroštvu, ko so hodili v šolo, so se mogli naučiti pisati z desno roko, čeprav so bili levičarji, in da so jim levo roko predstavili kot grdo roko, kot umazano roko, kot slabo roko. Če so nekaj delali z levo roko, so bili zaradi tega kaznovani ali na tak ali pa na drugačen način. In potem si te ljudi zelo hitro prepoznal potem, da so levo roko premikali ali pa uporabljali, kot da jim je odvzeta, se pravi, kot da bi imeli neke vrste blažjo možgansko kap in bi leva roka visela ob telesu brez nekega življenja. Seveda, vlada je tudi pri vas bilo to, ker se ne vidi, koliko ste stari, da ste imeli še vi tak odnos v šolskem sistemu, se pravi, da je bilo tam nekje do leta 65-70 so to delali, pa so pa s tem počasno, sicer odvisno kje, so to opustili. Lahko je bil pa kak drug razlog, da leva roka ni, imel sem že tudi primere, ko je bilo z levo roko takšen, je imela oseba takšen odnos do leve roke zaradi tega, ker sicer je tukaj si bil moški, oziroma dva moška, do zdaj v tem času, kjer njihov oče izgubil levo roko, delovna nesreča je bila, pa mislim, da enkrat po vojna, in oče leve roke ni uporabljal in pa tudi otrok, ki je kopiral vedenje, je več ali manj delal vse z desno roko. Lahko je tudi bilo, da je
leva roka bila pri staršu zaradi njegove, pri vašem staršu zaradi njegovega šolanja in tega, da je on levo roko uporabljal ali pa dojemal kot grdo roko in sam leve roke ni uporabljal, ste vi kot otrok skozi zrcaljenje njegovega vedenja tudi sami razvili tako odnos do leve roke. Bilo bi dobro za lažjo, za boljše, za hitrejše ali pa bolj kvalitetno izboljšanje stanja, da ugotovite, zakaj, kakšni so bili možni razlogi v vaši preteklosti, sploh v otroštvu. Je najpogosteje, da ste levo roko tako dali stran od sebe, da je slaba, da ni dobra. Ker če najdete tak razlog, je pa veliko lažje razumeti, zakaj imate tak odnos do leve pa do desne roke. In bolj ko razumete ta odnos, lažje pa v bistvu več imate motiva, pa bolj ste potrpežljivi do samega sebe, ko postopoma iščete ali pa postopoma zavestno uporabljate levo roko močneje ali pa bolj več kot prej in date levi roki več veljave in jo več uporabljate in s tem boste vedno bolj razbremenili desno roko in se bo zaradi tega zmanjšal pritisk, ki ga imate proti desni rami in proti desni roki, ter s tem postopoma se bo ta huda bolečina začela zmanjševati. Še posebej, ker piše, da je še posebej po noči, pomeni takrat, ko je zunanji pritisk nizek, ko je mir, ko se zunanji tlak spusti, ko je tema, se ta razlika med zunanjim in notranjim tlakom še bolj čuti kot čez dan. In seveda je potem ta bolečina še močnejša, zato pa vas po noči vam ne da spati, ker generalno je tako. Za vsako stanje, ki vam po noči ne da spati, lahko razmišljate, ali pa ne za vsako, za večino stanj, ki vam po noči ne dajo spati, lahko na to gledate kot na stanje, ki vas poskuša prisiliti, da razmišljate in delujete, se soočate s tem, zakaj imam ta problem in ne počivate, ne spite v narekovajih, dokler ne najdete razloga in ga odpravite. Tako kot če imate, ne vem, če bi v hiši vam puščala cev za vodo in bi ta voda kapljala dol ali pa v zidu, da bi vam puščala cev za vodo in bi videli, da imate v zidu vedno večji flek in da se vam cedi že vse skupaj dol po fasadi, bi verjetno tudi vam ta problem ne bi dal spati, ker bi vedeli, da dlje, ko ga pustite, da je takšen, slabš bo, večja bo škoda in ne bi mogli mirno spati, ker veste, da nimate dejansko pogojev, osnove za miren spanec, ker imate problem, ki ga ne rešujete. In v tem primeru je to čist tako stanje, ki se ga da pa k sreči ob primernem učenju kar konkretno zboljšati, ne pa računati, da se vam bo to spremenilo v 2 tednih, ker ne gre tako hiter, ker mora biti kar konkretno nesorazmerje in velika zamera na levi strani, kar pomeni, da je najverjetneje razlog za to zamero in ta odbojnost, ta gnus ženska oseba, mati ali nekdo drug, ki je imel podoben vpliv na vaše življenje, kar je pa seveda potem s tem pride pa, ko se začnete s tem ukvarjati, je pa lahko zelo nerodno ali pa so zelo zahtevna stanja, ko v bistvu greste raziskovati, kakšni so bili, kak mislite, da so bili odnosi, pa popačeni z senzorno-motorno iluzijo, kakšni so bili pa v resnici odnosi, ki so pa seveda tudi se pa pokažejo pri takih bolečinah v desni rami. Pa imamo pa še tretje vprašanje. Zdravo, Aleš. Hvala za vse tvoje razlage in vaje. Počasi se stanje nevrodermatitisa spreminja, predvsem pa se spreminja moje dojemanje sveta. Hvaležna bom, če lahko osvetliš, kako AIKO metoda vidi nevrodermatitis in kje so glavni ključi za spremembo, predvsem v medosebnih odnosih.
sedaj sem prišla do sem, da mi je bila jeza prepovedana. S tem sem ustavljala svojo živost, potrebo po spremembi, ki sem jo čutila. Zdaj se učim učinkovito izražati jezo, ko jo začutim. Bom zelo hvaležna, če lahko poveš v razlagi, kaj to v praksi pomeni. Seveda pa me še vedno kdaj popade bes, pa tudi strah, a vseeno je že bolj obvladljivo, ko vse to opazujem in ne obsojam več. Hvala lepa in vse dobro še naprej. Neurodermatitis iz tega vidika, se pravi iz pogleda, ki ga lahko AEQ, na katerega lahko AEQ vpliva, ter s tem ga tudi spreminja, je posledica tega, da oseba močna agresivna čustva, se pravi, v bistvu jeza že tukaj ni več toliko, ker je skoraj preslabotna za tako, sicer je spet odvisno, kako močen, kako močno stanje ima oseba, ampak pri takih diagnozah običajno najdemo bes in protest, ter seveda še bolj pogosto pa gnev, gnus, maščevanje in prezir, ki ga oseba v sebi čuti in ga upravičeno ima v svojem telesu, zaradi tega, ker se do nje okolje vede, jo dojema in jo uporablja ali pa izrablja, oziroma običajno celo, tukaj imamo bolj kot ne, zlorabo, na način, da je ta odziv, da jo spravlja v tak veliko nemoč, da se iz te nemoči potem razvijajo ta močna, pri AEQ-ju rečemo jim, entropična, agresivna čustva, to so predvsem v tem primeru gnus, gnev, maščevanje in prezir. Hkrati pa ta čustva, katerih namen bi moral biti, da bi jih skozi učinkovito uporabo spremenila v korenito spremembo odnosov in s tem dosegla prekinitev izrabe ali zlorabe in s tem nemoči, ker tega ne sme narediti, ker jih ne more uporabljati, ali pa če jih je uporabljala, je bilo še slabše, ker ni bila dovolj učinkovita, dovolj močna, ni bila dovolj podprta strani okolice, to še posebej, ko je bila majhna, pa kasneje, ko je pa večja, pa če ni kot otrok doživela primerne podpore strani okolice, potem, ko odrašča, pa nima primerne podpore iz samega telesa, se pravi, telo je zaradi senzorno-motorne odtujenosti ločeno od glave in potem čustva, ko jih oseba uporabi, jih ne uporablja na učinkovit način, zaradi tega, ker jih pri izražanju ne gre v vse telesno izražanje čustva, ampak čustvo izraži samo z področja zavesti, z področja glave, kar pa seveda pomeni, da je čustvo bolj plehko, bolj plitko, nima prave esence in seveda nima tudi tako močnega vpliva na tiste, na katere bi morala vplivati s tako močnimi čustvi ter preprečiti ali pa odpraviti nemoč. Zdaj, ker teh čustev ne more odpraviti, je pa v stanju močne nemoči, ki v telesu po službeni dolžnosti, če je hrana, pa če so primerne okoliščine, sproža močno zakrčenost, močno napetost in visoko potencialno energijo, mora potem, da se prepreči sesutje, dokončno sesutje ravnovesja v telesu, tudi z vidika razmerja plinov v krvi, pH-ja in podobnih stvari, iti v sproščanje, hlajenje te potencialne energije, tega gneva in prezira iz telesa, in to v takem primeru naredi skozi kožo, kjer v bistvu povišeno potencialno energijo pod površino kože spremeni skozi kožo iz potencialne v kinetično energijo v obliki toplote, se pravi, dejansko se hladi, da se ustavlja, tako kot recimo se zavore na avtu, če morate ustavljati avto, da ne gre naprej, se segrejo, ker pač kinetično energijo gibajočega se avta spremenite v toploto in s tem zmanjšujete hitrost in s tem potencial avtomobila. In tukaj tudi, ko mora nekdo blokirati, bremzati, zadržati, potlačiti ali pa popačiti, recimo gnus
v žalost ali pa v strah ali pa v kako drugo ali pa gnev v apatičnost in podobne stvari. Seveda se ta razlika v energiji, ki je noter namenjena za boj ali beg, dejansko se pa ne uporablja za boj ali beg proti okolici, ki nas spravlja v nemoč, ampak je pa uporabljamo za boj proti sebi ali pa za beg od sebe, spremeni v koži iz potencialne v kinetično energijo, in to funkcija kože pa ni, da to počne, kar pomeni, da tukaj gremo v spremembo, v zlorabo funkcije kože, kar pa, če se dogaja kronično, se potem hitro spremeni v kronično spremembo strukture kože, ki potem ni normalna več, nima normalne strukture, in seveda potem ta sprememba strukture dobi svoje ime, v tem primeru neurodermititisa. Jasno pa je, tudi tako kot pri stranki, ki je postavila vprašanje, ko dojame, da lahko vpliva na svoje čustva, tako da dviguje čustveno zrelost in s tem v bistvu povečuje svojo sposobnost, da čustva izrazi na uporaben način. Tukaj spet poudarjam veliko razliko med tem, da izrazimo čustvo ali pa učinkovito izrazimo čustvo, ker če samo čustvo izrazimo, ni nujno, da je to učinkovito, sploh če se nam eni in isti problemi kar naprej ponavljajo, ste lahko prepričani, da čustva, kljub temu, da jih izražate na neučinkovit način in ne urejate tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje. In v takem primeru, tudi v njenem primeru je bilo tako, da je mogla postopoma dojeti, da dejansko je v njenih podzavestnih vzorcih to, da je bilo izkoriščanje nje in postavljanje v nemoč, oziroma tudi to, da je ona sama dojemala, da je edino položaj nemoči naraven, normalen, primeren, pravilen položaj, čeprav se v njem ni počutila na noben način dobro, ampak tako pač je. In seveda ni znala, niti smela, niti upala, niti v bistvu celo hotela uporabljati entropično agresivna čustva za to, da bi začela spreminjati svoj položaj, da bi začela dobivati na pomenu, da bi dobila na spoštovanju, na razumevanju in sprejemanju, ker bi odnose, ki so bili vede ali pa ne vede, so temeljili na nemoči in na izkoriščanju in na zlorabi, spremenila v drugačne in s tem v bistvu spremeni odnos okolja do nje. In ko se spremeni odnos okolja do nje, se seveda zmanjša potreba po produkciji take velike količine potencialne energije, in ker je potencialna energija ni več kronično povišana, ampak je dinamična, pač odvisno od situacije, v kateri se znajdemo in moramo ukrepati na določen način, takrat potencialno energijo dvignemo, jo spremenimo v vpliv, izražamo skozi vedenje, vplivamo na potrebno, uredimo potrebno, se pritisk ali pa neravnovesje med nami pa med okoljem zmanjša, se zmanjša potencialna energija in smo v redu. In v takem primeru tudi, ko se skozi učenje in dvig čustvene zrelosti, ki pa recimo v takih primerih traja lahko več let, običajno traja več let, ker tukaj ni senzorno-motorne amnezije, zaradi katere nekdo je pozabil, kako učinkovito uporabljati agresivna čustva, ampak je v takih, sploh če so močnejša stanja, to sem tudi pri fibromialgiji razlagal, če so močnejša stanja te zlorabe pa nemoči, tukaj govorimo, da je oseba v senzorno-motorni otujenosti in da nikoli ni niti znala, nobeni ni pokazal, ni tega videla, ni mogla doživeti, občutiti, opaziti učinkovito uporabo entropičnih agresivnih čustev pri starših, pri okolju, od katerih je zrcalila vedenje, kar pomeni, da se mora naučiti iz nule, kako uporabljati agresivna čustva, kaj je to jeza, kaj je to bes, kaj je to gnev, kaj je to prezir, kaj je to zavist, kaj je to razočaranost, kaj je to obup, in ko to pol začne bolj uporabljati, seveda se ji potem tudi spremeni dojemanje, kakšne imajo ljudje odnose, hote, nehote, zavestno,
podzavestno in s tem potem gre lahko v zavestno spremembo odnosov in postopoma skozi dvig čustvene zrelosti in zmanjševanje senzorno-motorne iluzije in odtujenosti dviguje učinkovitost uporabe čustev in bolj, ko je oseba učinkovita v uporabi čustev, bolj lahko uredi okolje, da se v njem počuti sprejeto, razumljeno, spoštovano in dovolj varno ali pa dovolj pomembno. In v takem primeru seveda se odpravljajo glavni vzroki, osnovni vzroki za takšna kronična stanja, ki se zaradi tega seveda potem tudi pozitivno spreminjajo oziroma se spreminjajo na bolje in se lahko v doglednem času, če je oseba dovolj konsistentna, vztrajna in dosledna pri tem, kar dela, ter v primernem učenju zna razumeti, kdaj na njo deluje lažna intuicija, kdaj jo okolica sili spet v ponavljanje enega in istega vzorca, zagotovi dovolj časa in energije, da lahko dovolj pogosto zavestno vpliva na svoje življenje in ne pusti, da jo podzavest na avtopilotu spet pelje v enake okoliščine, enake zlorabe, vedno bolj se skupaj pozitivno vpliva na stanje, na takšno in tudi na večino ostalih kroničnih stanj te vrste. Hvala lepa za danes, pa se vidimo naslednji četrtek ob istem času z drugimi 3 vprašanji. Bodite dobro in lahko noč skoraj že.